Najprej vsem skupaj lep pozdrav na Ministrstvo za obrambo. Smo, kot je bilo rečeno, ob prvem uradnem kanadskem obisku v Sloveniji, torej gre za prvi uradni obisk katerega koli kanadskega obrambnega ministra v Sloveniji. Doslej je že kar bilo nekaj stikov. Obrambno sodelovanje se je začelo leta 1998. Leta 2002 je minister Grizold uradno obiskal Kanado. Leta 2006 je bil minister O'Connor v Sloveniji v okviru obrambnega ministerijala in ob robu tega ministerijala je bilo tudi srečanje med ministrom Rjavcem in pa ministrom O'Connorjem. Ampak kot rečeno, tokrat prvič je obrambni minister Kanade letos, torej naš spoštovani kolega Peter Gordon McKay, naš gost na uradnem obisku. Danes smo v okviru uradnih pogovorov govorili o dvostranskem obrambnem sodelovanju in pa o tem, kako bi to obrambno sodelovanje lahko okrepili v prihodnosti. Govorili pa smo tudi o naših skupnih presojah različnih mednarodnih operacij, kjer so vključene naše oborožene sile, ter seveda izmenjali smo tudi naše poglede na situacijo na Zahodnem Balkanu, zlasti z vidika širjenja Zveze NATO in Evropske unije na Balkan, ter poudarili smo tudi nekaj svojih videnj glede reforme Zveze NATO, vendar bomo tudi o tej tematiki še v okviru preostalih pogovorov, ki jih z ministrom imava v današnjem dnevu in pa jutri, torej to tematiko še nadgradili in govorili o njej več. Kanada je država, ki za nas pomeni vir mnogih izkušenj in tudi zgled. Tako pri delovanju v mednarodnih organizacijah, v okviru Združenih narodov, v okviru Zveze NATO, je pa tudi zgled pri sodelovanju v mednarodnih operacijah in misijah. Ampak, kar se tiče našega dvostranskega obrambnega sodelovanja, naj poudarim, da je Slovenija imela priložnost v preteklih letih sodelovati na različnih jezikovnih tečajih v Kanadi, tako z angleškega jezika kot francoskega jezika. Naši pripadniki enote za specialno delovanje so imeli priložnost uriti se v Kanadi. Nenazadnje so se trije naši vojaški duhovniki šolali na posebni vojaški akademiji za vojaške duhovnike v Kanadi in pa mora biti eno zanimivih področij, na katerih sodelujemo, je področje vojaške zgodovine. Namreč slovenski vojaški zgodovinarji in kanadski vojaški zgodovinarji so v preteklosti organizirali že kar nekaj skupnih konferenc in tudi za prihodnost bomo poskušali zlasti z različnimi razstavami, tudi z razstavo o dogodkih leta 1991 v Kanadi prikazati življenje naše države tudi v kanadskem prostoru. Poudariti velja še eno verjetno najpomembnejšo obliko sodelovanja med slovensko vojsko in kanadsko vojsko in sicer v letih 2004 in 2005 je slovenska vojska začela svoje sodelovanje v Afganistanu v operaciji ISAF v okviru kanadskih oboroženih sil oziroma pod njihovim poveljstvom. Bili smo sestavni del kanadskih oboroženih sil v kampu Julien. To so bile tri rotacije in kot veste so bile te prve tri rotacije slovenske vojske v Afganistanu brez nacionalnih omejitev. Veliko izkušenj smo takrat pridobili, veliko smo se naučili od kanadskih vojakov in to je tudi področje, ki nas za sedaj in za prihodnost vodi v smeri novih izkušenj, kajti Kanada je država, ki ima v Afganistanu večje število, torej vodi večje število skupin za mentorstvo in povezave, tako imenovanih OMLT-jev, vodi tudi nekaj policijskih skupin za mentorstvo in povezave. To pa je področje, o katerem precej govorimo zadnje čase v Sloveniji, ko se pripravljamo za prevzem prvega OMLT-ja sa strani slovenske vojske in veliko izkušenj, ki jih imajo Kanadčani,
nam bo v zvezi s tem prišlo zelo prav. Še tri področja sodelovanja vidimo v prihodnosti. Najprej jutri bomo skupaj z našim spoštovanim gostom obiskali gorsko šolo v Bohinjski Beli. Ta gorska šola se pripravlja za to, da bo postala center odličnosti v gorskem vojskovanju in povabili smo Kanado, da bi postala sestavni del tega centra odličnosti oziroma da bi skupaj z nami sodelovala v prihodnih letih pri tem centru odličnosti, ki bo iz večnacionalnega centra odličnosti v prihodnih letih prešel v NATO center odličnosti. Drugo področje sodelovanja je prav gotovo izmenjava izkušenj na področju celostne skrbi za pripadnike. Kanadska vojska ima izjemno razvejan, odličen sistem podpore družinam pripadnikov kanadskih oboroženih sil in to je stvar, o kateri moramo mi še marsikaj izvedeti in se še marsičesa naučiti. In pa tretja stvar, ki je za Slovenijo zelo pomembna, kot veste, Slovenija je ustanoviteljica ITF-a, Mednarodnega sklada za razminiranje. Tri ministrstva so vključena v ustanovitev ITF-a, Ministrstvo za obrambo, Ministrstvo za zunanje zadeve in Ministrstvo za zdravstvo. Kanada pa je država, ki je v preteklih letih ogromno prispevala k delovanju ITF-a. Doslej je prispevala v ITF že blizu 10 milijonov ameriških dolarjev in tudi za prihodnost upamo, da bo Kanada ostala tako pomembna prispevnica pri tem mednarodnem fondu, ki bo ne samo prispeval k razminiranju Balkana, ampak kot vse kaže, glede na njihove načrte, bo prišlo tudi do njihovega angažiranja v Afganistanu. Z kratkim sporočilom, ki zadeva naše pogovore o bodočnosti Zveze NATO in pa naših obveznostih, naši odgovornosti vseh držav članic v Zvezi NATO, z ministrom sva govorila predvsem o tem, kako podpreti proces širjanja Zveze NATO na Zahodni Balkan. Kot veste, je Slovenija država, ki že vsa ta leta zelo prizadevno govori v prid širitve Zveze NATO na Balkan. Prizadevamo si, da bi članica Zveze NATO čim prej postala Makedonija, ki smo jo podpirali tudi z našimi nasveti v preteklosti. Prizadevamo si, da bi Črna Gora postala članica Zveze NATO. Slovenija bo od januarja dalje namreč imela tako imenovano Contact Point Embassy za vstop Črne Gore v Zvezo NATO. Prizadevamo si za Bosno in Hercegovino, za njeno stabilizacijo in za trasiranje poti v Zvezo NATO in pa seveda zavedamo se, da bo treba na tej poti v Zvezo NATO razrešiti tudi situacijo z Srbijo in pa s Kosovim, ker je bil naš minister pred prihodom v Slovenijo na obisku v Srbiji, bo zanimivo slišati tudi njegove poglede na stabilizacijo Balkana in pa seveda možnosti, da Balkan postane sestavni del Zveze NATO in pa seveda tudi Evropske unije. Kar se pa tiče preostalih reform v Zvezi NATO, je, kot rečeno, še veliko stvari, o katerih bomo govorili v prihodnjih dnevih, tako da v podrobnosti na tej točki niti ne bom šla.